Dragi otroci, lep pozdrav! Danes vam bom prebrala pravljico o kralju, ki bi bil najbolj srečen, če se ne bi bilo treba umivati. Umil se namreč ni že vse leto. Tokrat pa se odloči, da se bo okopal. Kaj vse se mu pripeti, prisluhnite pravljici z naslovom Kralj z umazanimi nogami. Nekoč je v daljni Indiji živel kralj. Prebival je v prelepi palači. Njegovo kraljestvo je bilo polno dreves, rož in živali. Skozenj se je vila očarljiva reka. Kralj je imel vse, kar si je želel. Bil je srečen kralj. Nečesa pa ni maral. Ni se maral umivati. Kralj se ni umival ves teden, ni se umival ves mesec, ni se umival celo leto. In tako je začel pošteno smrdeti. Smrdel je pod pazduhami, med prsti, za ušesi in iz nosu. Bil je najbolj smrdeč kralj vseh časov. Njegov služabnik Gabu je kar se da obzirno prenašal kraljev smrad, ampak nihče se kralju ni rad približal. Nekega dne je smrad postal nadležen celo kralju samemu. Nekam pobito je rekel: "Mislim, da je čas za kopel." Kralj je počasi korakal proti reki, toda novica se je hitro razširila. Kralj se gre kopat! In vsi so drveli na rečni breg, da bi videli to čudo. Ko je kralj zakorakal v hladno čisto reko, je vsem zastal dih. Ko pa je kralj zahteval kraljevsko milo, je vse prekipevalo od veselja. Kralj se je umival in drgnil in celo ščetkal zobe. Medtem se je igral s plavalnimi račkami in barčico. Ko je bil končno čisto čist, je zahteval kraljevsko brisačo in stopil iz reke na breg. Ko se je obrisal in osušil, je pogledal svoje noge. Še vedno so bile blatne. "Pozabil sem si umiti noge," je rekel. In kralj je stopil nazaj v vodo. Noge si umil v milnih mehurčkih, potem stopil iz reke, ampak njegove noge so bile spet umazane. "Nisem si jih dobro umil, prinesi mi kraljevsko krtačo." Kralj si je krtačil noge, dokler se niso svetile. Ko pa je stopil na suha tla, so bile noge spet umazane. Kralj se je razjezil. Poslal je poslužabnika. Gabu je pritekel in se globoko priklonil. "Gabu, kralj se je okopal, kralj je čist, ampak zemlja je umazana, vsa je prašna, znebi se vsega tega prahu, da bodo moje noge ostale čiste." "Da, vaše veličanstvo," je odgovoril Gabu. "Dam ti 3 dni časa, da počistiš vsa tla. Če ti spodleti, menda veš, kaj se ti bo zgodilo?" je vprašal kralj. "Ne, vaše veličanstvo." "Zk!" je vzkliknil kralj. "Zk? Kaj je zk? Zk se bo zaslišalo, ko ti bodo odsekali glavo." Gabu je zajokal. "Ne trati časa, Gabu, raje se takoj loti dela in počisti tla." "O tem moram pošteno razmisliti," si je rekel Gabu. Z rokami si je podprl glavo in napeto razmišljal. "Če je nekaj umazano, je to treba zdrgniti." Gabu je prosil za pomoč vse po vrsti. Ljudje so poprijeli za krtače in metle in 1, 2, 3, vsi so pometali, švist, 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 ves ljubi dan. Prah se je dvigal s tal v debel temen oblak. Vsi so začeli kašljati, se praskati in se zaletavati drug v drugega. Kralj je komaj izdavil. "Gabu, kje si? Okazal sem ti, da se znebi prahu na tleh, ne pa da z njim napolniš zrak. Še 2 dneva imaš ali pa zk." "Ojoj, ojoj," je stukal Gabu in spet vtaknil glavo med dlani in razmišljal. "Če je kaj umazano, je to treba umiti." Gabu je vse po vrsti prosil za pomoč, pograbili so vedra in čebre in jih napolnili z vodo in 1, 2, 3, vsi so zlivali vodo po tleh. Ves ljubi dan. Voda se je širila po zemlji in počasi naraščala. Kmalu je vsem segla do gležnjev, potem se je dvignila do kolen, do trebuhov in že dosegla brade. "Plavajte," je zavpil Gabu. Kralj je splezal na vrh najvišje gore, voda mu je zalila prste na nogah in kralj je čihnil. "Ačih, Gabu, kje si?" Gabu je priplaval. "Da, vaše veličanstvo." "Gabu, okazal sem ti, da se znebi prahu na zemlji, ne pa da spremeni kraljevstvo v plavalni bazen. Še 1 dan imaš ali pa zk."
Ojoj, nimam več idej, je zastokal Gabu. Glavo je potisnil med dlani in razmišljal. Če je nekaj umazano, je to treba prekriti. Gabu je vse po vrsti prosil za pomoč. Vsi so pograbili igle in niti in krpe blaga in 1, 2, 3 začeli so šivati. Ves ljubi dan. Blago se je raztezalo, iz krp so se šili gromozansko preprogo, ki se je raztezala čez vsa tla. Preproga se je popolnoma prilegla tlom. Raztezala se je od šole do vodnjaka, od templja do palače in sopotno vzdolj do reke. Uspelo nam je! Uredili smo, vaše veličanstvo! Kralj je pomolil nos iz palače. Zagledal je čista tla, prav res čista. Kralj je položil nogo na preprogo. Nikjer ni bilo niti drobca prahu. Udobno in čisto. Prah je izginil. Dobro si opravil, Gabu. Takrat je droben starček z dolgo belo brado stopil iz množice. Globoko se je priklonil kralju. Vaše veličanstvo, kako bo pa zdaj kaj raslo na zemlji, če je ta vsa prekrita s preprogo? Nobene trave ne bo več, nobenih rož, živali bodo lačne. Nobenega sadja ne bo in nobene zelenjave, ničesar, kar bi lahko jedli. Da lahko živimo, potrebujemo prašna tla. Vaše veličanstvo, da bi vaše noge ostale čiste, vam ne bi bilo treba z blagom prekriti vse zemlje. Starec je iz žepa vzel škarje, sklonil se in začel rezati blago okrog kraljevih nog. Kresk. Izrezal je 2 krpic, potem je vzel 2 dolgih vezalk in z njimi zvezal krpi na kraljeve noge. Preizkusite jih, vaše veličanstvo. Kralj se je zastrmel v svoje noge, česa takega še nikoli ni videl. Z eno nogo je previdno stopil naprej. Zelo dobro, je vzkliknil. Napravil je korak. Čudovito, udobno in čisto. Kralj je kar hodil in hodil. In tudi trava bo lahko rasla. Kralj je tekal in skakal. Hura! Sedaj lahko stopim sem in tja in sem. Lahko stopim kamorkoli, pa bodo moje noge vedno čiste. Kaj je nosil kralj na svojih nogah? Nosil je čevlje. Obut je bil prvi par čevljev na svetu. In vse od takrat ljudje nosimo čevlje.